Pozdravljeni, moje ime je Gregor Grils, sem direktor in solastnik podjetja Obernauf, strokovnjak za strehe, oziroma naše podjetje se ukvarja z strešnimi sistemi in pa prezračevanimi fasadami. Na slovenskem trgu delujemo 25 let in trenutno na sejmu Dom predstavljamo naš portfelj pločevin in pa portal OAN. Mi sodelujemo z partnerji, predvsem B2B, na štirih lokacijah, Ljubljana, Maribor, Novo mesto in Kranj. Na tem segmentu področju streh in fasad delujemo že 20 let. Naša prednost je dober servis, dobra zaloga strešnih materialov in v zadnjem času smo aktivirali tudi dve servisni storitvi, in sicer Halo Streha in pa OAED portal, in z obema storitvama smo se približali krovcem, tesarjem, kleparjem. Tako prva kot druga storitev sta na trgu trenutno edinstveni. Halo Streha pomeni dostavo materiala, ki ga skladiščimo v 24 urah. OAED je pa portal, s katerim krovci oziroma naši partneri dostopajo v naš program 24 ur na dan. Na slovenskem trgu delujemo že 25 let. V tem času seveda so se določene stvari na trgu oziroma pri izvedbi streh spremenile. Moram pa reči, da na tem segmentu bistvenih sprememb ni bilo, oziroma do bistvenih sprememb ni prišlo. Še najbolj v zadnjem času je solar, oziroma solarna tehnologija. Tudi temu se poskušamo prilagajati, sicer pa kritine kot take pa ostajajo že dolga leta. In tudi to je posebno strešnih kritin, ostajajo tradicionalne in na strehah je ponavadi pravilo bolje tradicionalno, boljše je. Tako da mi izbiramo znotraj teh strešnih materialov kvalitetne materiale, trajnostne materiale z določeno dobo garancije, kot sem pa že omenil, na področju solarne tehnologije pa poskušamo slediti trendom, ki trenutno veljajo v Evropi. Naše podjetje ima izbran portfelj strešnih materialov in kot sem že omenil, na strehah bistvenih inovitet v zadnjih 20 letih ni. In to je po eni strani dober moment, to pa zato, ker nekaj, kar je tradicionalno, kar je poznano že iz časa etruščanov, kot recimo pečna kritina, ki je bila, ko še nismo uporabljali izraza trajnostno, je bila trajnostna in to še vedno je. Naš največji segment so pečne kritine, potem sledijo pločevine, ki so tudi do neke mere trajnostno naravnane oziroma se jih lahko reciklira. En segment so potem še zelene strehe in pa naš velik segment, v katerem delujemo, je tudi les in lesna gradnja. Za les pa vemo, da bolj trajnostno, kot je pa les, je pa že tudi na trgu težko zamenjati oziroma iskati alternative. Tako da, to bi bil naš portfelj in mislim, da na tem segmentu poskušamo z relativno oskim programom, glede na to, da smo specialisti, iskati pravo pot in ponudbo za strehe in prezračevane fasade. Portal OAED je portal za naše partnerje B2B, predvsem krovce, tesarje, kleparje. Smo prvi v tej branži, ki smo investirali v takšen portal. Portal je 100% povezan z programom, v katerem deluje podjetje Obernauf. Tako da naš partner, kupec, krovec, tesar, klepar, vsak trenutek, 24 ur na dan, 7 dni v tednu, dostopa do vseh potrebnih podatkov oziroma do podatkov, s katerimi mi operiramo v našem programu. To pomeni, da lahko dostopa do svojih dokumentov, računov, dobavnic, naročil, do odprtih nalogov, potem dostopa do svojih obveznosti, se pravi odprtih računov, skeniranih dobavnic in pa seveda tudi dostopa do našega skladišča, do naše zaloge, do aktualnih cen in popustov. Tako da na tem področju smo, lahko rečem, na slovenskem trgu, v gradbenem sektorju, vodilno podjetje. Investicija je bila velika, verjamemo pa, da se nam bo v naslednjih letih
ko je digitalizacija nekaj nujnega, tudi povrnila. OAET portal smo predstavili v mesecu decembru. V januarju in februarju smo naredili prve naslednje korake. Prva izkušnja je zelo pozitivna, imamo že kar nekaj uporabnikov. Uporabnik se registrira kadarkoli 24 ur na dan. Kot sem že omenil, se sprehodi po portalu in lahko rečem, da dnevno dobivamo že povpraševanja in naročila, ki so, ko dobimo povpraševanje oziroma naročilo, takoj vidno v našem sistemu, naša komerciala isti trenutek odreagira, komunicira krovca, pripravi robo in naš partner krovec ima že v roku ure ali dve, lahko prevzame ta material ali pa ta material dostavljamo z našim servisom Halo Streha.